mi odpiramo vrata mladim, ki vstopajo v ta poklic. Pravzaprav pa je na nas vseh, da držimo nek odnos do tega poklica. Zdaj, razlike med mojo, rečemo temu, mladostjo in pa med mladimi, s katerimi pridem v stik, je predvsem v tem, da je njim več dostopno, da je na nek način večja ponudba, je pa na drugi strani tudi večja zahteva, predvsem v tem smislu, da je treba odbrati, je treba se odločiti, je treba poiskati in potem tudi to zrealizirati. Nekega navdiha nimam, po katerem bi se lahko ravnala, da me navdihuje za kuhanje, ampak enostavno imam takšno željo, da bi rada v tem uspela. Ne vem, ta poklic me ful veseli, ful najdem sebe v tem poklicu in zato tudi rada nadaljujem v tej poti. So pa stvari drugačne, a ne? Tako, kot sem jaz razmišljal, mladi zdaj drugače razmišljajo. Tudi na konc koncev je veliko novih tehnologij, veliko novih pogledov. Pravzaprav imamo po moje bolj mi, starejši, ta stari, težavo v tem, da jih na nek način ne razumemo. Za VSGT sem se odločila, zato ker sem si želela vstopiti v kuharski svet in sem slišala veliko dobrih informacij o tej šoli. Rada sem že od malega slikala in podobno. Kuhanje pa me je bistvo navdušilo takrat, ko sem se odločila, da bom babici za 60 let spekla torto. Na koncu mojega obiska na šolah, ko sodelujem z mladimi, poudarjam par nekih stvari, recimo, da naj izkoristijo vsako priložnost, ki jo dobijo, recimo sodelovanje na žametni večerji. Zakaj? Zato, ker je to ena nova postavka na svojem CV-ju. Izkoristite vse, kar vam svet ponuja.